Pozdravljeni, poslušate podcast Zgodbe Vala 202. Sem v Bolgariji, v prestolnici Sofija. Pravkar zapuščam osrednjo postajo podzemne železnice, ta se imenuje Serdika, in grem počasi proti spomeniku Svete Sofije, tukaj v bližini. Sveta Sofija je zavetnica bolgarskega glavnega mesta. No, tamle sem dogovorjen za čisto posebno turo po mestu. На български да говоря. Yeah. Казвам се Георги, на 21 години. Na dogovorjenem mestu, kjer je nekoč stal spomenik Leninu, me je pričakal 21-letni študent režije in dramaturgije Георги. Уча актьорство за драматичен театър. Трети курс скоро завършвам. Работя тук-там, когато мога и така. Kot bodoči režiser je nosil kapo z napisom filmar. To je v bolgarščini v prenesenem pomenu tudi izraz za rahlo zasanjanega človeka. Да, на шапката ми пише филмар. Това е един бранд на едни момчета от Шумен и ми я подариха просто и си я нося. Георги je univerzalen umetnik, je del ekipe, ki po mestu ustvarja umetniške grafite. Peljal me je na krajšo turo po zares, bogato, urbano poslikani Sofiji. Този шопинг център ЦУМ. Turo po sofijskih grafitih sva začela nasproti enega prvih nakupovalnih središč v Bolgariji. Познат вече като мол в България. С падането на комунизма 89-та година в България, съответно идват и много западни компании. Na zapuščenem parkirišču je še videti ogromno poslikavo, ki reklamira priljubljene lizike. Umetniki so jo ohranili in nadgradili in tako spomnili na bolgarski zlom komunizma in prehod v kapitalizem. Един вид реклама на бранда. Обаче, всъщност, това, което не предполагате е, че този мюрал започва една трансформация в обществото. V zadnjem desetletju je Sofija postala tudi prestolnica grafitov. V mesto prihajajo najboljši svetovni ustvarjalci uličnih poslikav. Veliko je družbeno-kritičnih muralov. Eden izmed umetnikov je poslikal praktično vse električne omarice v eni izmed četrti. Оцветена с такива ярки, красливи цветове и рекламира нещо западно. Na skoraj 2 uri dolgi turi smo videli tudi grafite posvečene bolgarskim astronautom, pa gasilcem in seveda zelo različne umetniške in filozofske pristope. Изведнъж се усеща, че може би хората, които досега не са имали шанса да поставят техните идеи, могат да го направят в цвят на стените. Mnogi grafiti so tudi provokativni, dotikajo se vire, tudi politike, vojne in begunske problematike. За разлика от много други места, където графитите са просто никнеймовете на различни артисти, които искат слава, в България графитите започват като политически слогани. Z Georgijem sva za daljši čas postala nasproti nacionalne operne hiše. Tam je italijanski umetnik Bosco naslikal velik mural, ki kaže na usodo kulture in kulturnikov, ne samo v Bolgariji. Историята на българската общност в София. Да. Proračun za kulturo se v Bolgariji, ki je v stalni politični krizi, iz leta v leto manjša. Sogovornik pravi, da obratno sorazmerno z bleščečimi novogradnjami na najboljših lokacijah. Veliko umetnikov je na robu preživetja. Težave imajo tudi javne institucije. Theaters and artists, actors, not only actors, but many kinds of artists are not getting support by the government to do their art. It's really hard to be an artist and Biti umetnik v Bolgariji ni ravno lahko. Georgi je od kulturniških kolegov slišal, da so v Sloveniji na primer razmere za njegov profil ustvarjalca boljše. Georgi namreč spremlja tudi slovensko gledališko sceno, ki je prisotna tudi v Bolgariji. Je velik oboževalec režiserja Jerneja Lorencija, ki je v lanski sezoni v bolgarskem narodnem gledališču v Sofiji režiral Orfeja. властите се отнасят с изкуството и с културата и как я загърбват и как можеш да си едновременно част от някаква просветителна култура и в същото време да бъдеш изключително гладен и обиждан. Težava umetnosti je v tem, da ni nujna ali celo obvezna, kot sta na primer skrb za zdravstveni ali šolski sistem. In države seveda rade racionalizirajo prav sredstva za manj pomembne resorje. Zato se morajo umetniki še bolj boriti, da prebijejo te bariere. The thing about art is that it's not necessary.
so government doesn't support unnecessary things. Georgi je odraščal v manjšem mestu Trgovište. I grew up in Trgovište. I was originally born in Varna. Rojen je sicer v Morski Varni, zadnja leta živi v Sofiji. Since second grade, I'm living here in Sofia, so basically could be said that I'm Sofiyano already. Are you satisfied with life with society? By asking if I'm satisfied by the society, you mean the Bulgarian society? Yes. I think that just as any society, us Bulgarians also have many flaws. Bodoči režiser zaključi, da ima tako kot vsaka družba tudi Bolgarija svoje slabe in dobre plati. As a kid, I had the chance to go and live in Austria, then in Switzerland, but Kot otrok in mladostnik je živel v Avstriji in Švici, a pravi, da bo ostal v Bolgariji, ker je tukaj njegovo srce. it's just, even if it's not great, it's mine not great. So I will stay here. I will try to be the part of the change. Georgi si želi biti del sprememb, tudi zaradi pozitivne in kritične energije v grafitarski skupnosti, optimistično verjame, da lahko do sprememb tudi zares pride in da se bo nekega dne pojavila dovolj velika kritična masa tudi v Bolgariji. For that to be done, there should be people that are staying here, that are thoughtful and are trying to do that change. Thank you very much. Thank you too. Poslušali ste podcast Zgodbe, prvo epizodo serije iz Bolgarije. Sem Luka Hvalc in bom vesel vaših odzivov, mnen in tudi ocen podcasta Zgodbe, na katerega se lahko naročite v vseh aplikacijah oziroma na spletni strani Vala 202. Здравейте, казвам се Любов Костова и от много години се занимавам с представянето на наука пред... V naslednji epizodi se na obrobju Sofije udeležim zanimivega festivala znanosti, ki poteka v modernem tehnološkem parku. Udeležili so se ga tudi člani bolgarske odprave na Antarktiko. Имам честа да участвам в 32-та национална антарктическа експедиция през 2024 година.